Daruj energijo za življenje. Pomankanje krvi je v Sloveniji večen problem, še posebej v poletnih časih, ko so nesreče na cestah pogoste. V tem času že samo ena večja nesreča lahko povzroči pomankanje zalog krvi v državi. Da bi ta problem rešili, potrebujemo več krvodajalcev v naši bazi, ki bi bili v takih primerih vedno na voljo. Dve državni instituciji se že več let borita proti temu problemu. A na srečo ima eden naših naročnikov v svojem poslanstvu zapisano rešitev. Petrol. Energija za življenje. Darovati kri pomeni reševati življenja, zato smo zasnovali žive obcestne plakate, na katerih so sedeli pravi ljudje, ki so se zahvaljevali mimoidočim. S pomanjšanjem logotipa smo povečali srca ljudi. Znane slovenske zvezde so se nam pridružile brezplačno, med njimi Oskarjevec Branko Čurič Đuro ter drugi umetniki in javne osebnosti. S tem, ko nismo razkrili motiva akcije, smo povzročili veliko zanimanja. Dan kasneje smo pojasnili vse. Akcijo smo zagnali na več kanalih, vsi pa so ljudi usmerjali na spletno in Facebook stran. Obiskovalci so si tam lahko ogledali trenutne količine zalog krvi in akcijo podprli tako, da so takoj darovali kri, se vpisali v spletno krvodajalsko bazo, širili besede naprej tako, da so akcijo delili s prijatelji na Facebooku ali pa si za profilno sliko namestili sliko svoje krvne skupine. V prostorih ZTM Ljubljana smo vsak teden organizirali novinarsko konferenco skupaj štiri. Slavnimi osebami, s predstavniki medijev in zdravstva, s člani uprave Petrola in njihovimi zaposlenimi in predstavniki poslovne javnosti, ki so ob tej priložnosti tudi darovali svojo kri. Sporočilo se je začelo širiti po medijih. Rezultati so presegli pričakovanja. Nadpovprečen obisk spletne in Facebook strani, ki ga je spremljala živahna razprava o krvodajalstvu. Na pomoč so nam priskočili tudi nekateri prijatelji. Motoristi so akcijo vzeli seboj na pot, Twitteraši so postali naši glasniki, prijeli smo dve brezplačni Facebook aplikaciji in priljubljen lokalni bar je v našem imenu organiziral Code Red Party. Zabeležili smo 310 brezplačnih objav v medijih v skupni vrednosti več kot 360 tisoč evrov. Toda najpomembneje, v samo enem mesecu nam je uspelo aktivirati 10 tisoč krvodajalcev, kar je 10% več kot prejšnje leto in največ v zadnjih 10 letih. V krvodajalsko bazo se je vpisalo 1300 novih krvodajalcev in Petrolov ugled je dosegel rekordne višave. Akcija, ki je prerasla v gibanje, je dokazala, da svet lahko spremenimo na bolje le tako, da dajemo drug drugemu. Energijo za življenje.